lahko vse ni problema tukaj, samo to so različni, pa tudi oblike, velikosti, pa forme, ne. In ne moreš reči zdaj, da boš imel kontakt s katerima, kako da pač on hoče, a ne. Bi lahko opisal eno srečanje z njimi, imel si jih že kar nekaj, ne? Ja, seveda, že več, ali torej z vesoljskim predmetom, z UFO-tom, NLP-em, ne, lahko, z NLP-em lahko pa tudi tako sami, se niso vezali na, njo, na njih, ne, tako smo mi na Zemlju, ne, to je višja civilizacija, ki ima svoje pravila obnašanja, tako imamo mi svoja, ne, samo obnašanje gira, ima je pač svoja. Ne. Ampak rekel si, ne, da enkrat so te hotkovi potegnati v ja, njihov leteči krožnik? To je to, potegne vsakega, ne, enkrat sem šel, ne, mi je uspelo videti, tole za cerko odzadi je pripelo.